Živjo, sem Danaja Padavac in to je moj prvi YouTube video. Več kot eno leto nazaj sem se odločila, da narišem Roberta Roškarja in vse skupaj posnamem. Odločila pa sem se, da bom med videom govorila in predstavila malo sebe. Zbrala sem najpogostejše vprašanje, ki mi jih ponavadi zastavijo. V glavnem, stara sem 24 let, prihajam iz Kočevja in rišem že praktično odkar se spomnim. Že takoj, ko sem lahko držala svinčnik ali pa barvice, sem začela risati. To sem nadaljevala skozi celo osnovno šolo, potem pa sem se odločila, da se vpišem tudi v srednjo šolo za oblikovanje in fotografijo. Vse skupaj sem pa nadgradila z vpisom na akademijo, v katero sem bila sprejeta v prvem poizkusu. Na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani sem diplomirala leta 2020. Potem pa je prišla korona in sem začela z risanjem portretov. Te sem objavljala na Instagram in preko Instagrama dobivala ogromno naročil. Tako je risanje in ustvarjanje postal moj poklic, ki ga z največjim veseljem opravljam. Še eno izmed najpogostejših vprašanj, ki jih dobim, je ta, kako začeti risati. Kot pri vsaki stvari odgovorim, tukaj gre sem za vajo, sem začeti treba. Vzameš list, pa svinčnik, skicirko, barvice, karkoli, sedi se na kavč in nariši to, kar vidiš. Lahko narišeš rožo, televizijo, šalčke, karkoli, samo da začneš opazovati in to prenašati na papir. Lahko se vpišeš tudi na kakšne risarske tečaje, delavnice in tam ti bodo pomagali in te usmerili, da ti bo šlo še lažje. Moja najljubša tehnika za prenos obraza na papir je viziranje. To pomeni, da si dejansko nadaljavo s pomočjo svinčnika palice prenesem razmerje na papir, tako da si svinčnikom odčrtam, potem pa začnem z barvanjem. Uporabljam Faber-Castell barvice in pa drvent. Nekako začnem s kožno barvo, ki jo potem zamažem z belo barvo. Potem pa dodajam razne sence, lahko tudi pod kožno barvo že dodam kakšno senco, da lahko lepše zamažem vse skupaj, da izpade bolj realistično. Pomagam si tudi z drventovo baterijsko redirko, ki je zelo natančna in lahko odstranim samo en delček barvic, tako da izpade res še bolj realistično. S tem lahko narediš vsako poro, vsak lesk, recimo v očeh, na nosu, tako da se držim te metode. Fajn je, da imaš tudi dober papir, jaz ga naročam preko Amazona, bom dala še v opisu, katerega uporabljam jaz. Drugače je pa to, kar se tiče nasvetov. Zdaj je samo še na tebi, da ogromno vadiš, ker brez vaje ni nič. Če imaš še kakšno vprašanje, komentiraj video, lahko me pa tudi pogledaš na Instagramu ali na TikToku, delujem pod imenom Arti Danaja.